Včasih se zdi, da trenutek traja večno in da čas izbriše sledi. A ni vedno tako. Spoštovane dame in gospodje, cenjeni gostje, dobrodošli in dober dan. Dobrodošli na Koroškem, kjer se je zgodovina leta 1991 še kako bogato pisala. Veteransko srečanje skupaj v vojni. Skupaj v miru 1991-2006 se bo torej odvijalo na območju treh dolin in treh pogorij, ki dajejo koroški pokrajini pečat samo svoje prvobitnosti in čvrstosti. Zrušeno, z bršljanom obraslo zidovje najstarejših in v novejšem času opuščenih koroških gradov buri domišljijo. Prežih pa svojo zapuščino ohranja samorastnike še danes. Spomini, ki ostajajo, se bodo povedali znova. Danes, tukaj. Poseben pozdrav organizatori namenjajo naslednjim gostom. Z nami je predsednik vlade Republike Slovenije, premier gospod Janez Janša. Minister za delo, družino in socialne zadeve, minister Janez Drobnič. Načelnik generalštaba Slovenske vojske, general podpolkovnik Albin Gutman. Generalni direktor policije Jože Romšek. Evropski poslanec Lojze Peterle. Vojaški vikar monsignor dr. Jože Plut. Državni sekretar v kabinetu predsednika vlade Republike Slovenije Aleksander Zorn. Predsednik Zveze društev vojnih invalidov Slovenije Ivan Pivk. Član glavnega odbora Zveze združenj borcev in udeležencev Narodno-osvobodilne borbe Slovenije Tone Kolšak. Z nami so tudi župani koroških občin. Poseben pozdrav tudi svojcem padlih žrtev vojne za Slovenijo, veteranom vojne za Slovenijo in veteranom Združenja Sever, pa pripadnikom Slovenske vojske in policije, ki so pomagali pri organizaciji prireditve.